V Celju so odprli hišo integrativne medicine, prvo v to vrstno v Sloveniji, ki v enem prostoru združuje vso dopolnilno medicino z dokazanimi pozitivnimi učinki na zdravje človeka. Med 7 ambulantami, ki so v hiši integrativne medicine, ima svoje prostore tudi Planet zdravja. Nekaj, kar je že ustaljena praksa v tujini, je na veliko željo mnogih zdaj na voljo tudi pri nas. Zato se ne gre čuditi dejstvu, da je v hišo vstopil tudi Planet zdravja. Zato, ker je to edina pot, edina zanesljiva in koristna pot, da se nam pridruži čim več ljudi, čim več naših strank, da bojo tudi ostali razumeli, da sodelujemo z uradno medicino v sklopu združenja, katerega smo tudi pobudniki ustanovitve in zato, da lahko tudi širši javnosti sporočimo, da vse to, kar mi delamo, je znanstveno potrjeno in sprejeto tudi strani uradne medicine. Planet zdravja je pridobil na tem, da se je to sploh začelo odvijati, da s našo pomočjo bili smo pobudniki, da se je sploh to v Sloveniji začelo. Pridobili, samo podjetje ne bo pridobilo veliko, ker je že na takem nivoju, da je dobro poznano. Pridobili bodo ljudje, ker bodo z velikim zaupanjem več prihajali v en center, ker bodo tudi zdravniki, ker bodo dobili tudi nasprotno mnenje. Najpomembnejšo vlogo pri ustanovitvi hiše pa ima Združenje za integrativno medicino, ki je v kratkem času delovanja zelo dejavno. Ja, tukaj smo zelo zadovoljni, je izjemno velik odziv ljudje, kateri izvajajo prav vse različne naravne terapije, se nam pridružujejo, zanimanje je veliko in tukaj moram reči, da bo združenje močno in tudi verjamem, da uspešno. To je največji korak v zadnjih 50 letih v tem pogledu, da bomo prvič uradno lahko nastopali in da bomo prvič tudi stroka sodelovala z vsem svojim strokovnim znanjem. Mislim, da je to največ, kar se lahko doseže v tem trenutku. Na odprtju hiše je bilo veliko govora o pozitivni energiji, ki je združila ljudi v njej. Mislim, da je gospod Pliberšek poznan na tem območju kot zelo pozitiven človek, delaven, uspešen in upam, da bomo vsi nadaljevali tako uspešno pot v tej hiši, kot jo je tudi sam zastavil in naredil. Ambulanta Planeta zdravja v hiši integrativne medicine bo svojim strankam ponudila njihove že znane in cenjene izdelke in storitve. Naša ambulanta ponuja v bistvu klasične stvari, ljudje ne že poznajo Planet zdravja, opravljamo neinvazivno diagnostiko, računalniško, katera v 3 minutah opravi 130 različnih krvnih preiskav in to brez odvzema krvi. Gre za, jasno, za patentirano medicinsko aparaturo, katera ima popolnoma enake rezultate, tudi če jo primerjamo s klasičnim laboratorijem. Na tej podlagi vidimo, kako telo res v celoti deluje in potem ljudem tudi povemo, kaj morajo sami storiti, da se jim zdravstveno stanje kar v najkrajšem času izboljša. Naše stranke so že zdavne obveščene, odkar vemo nekaj mesecev že, da bomo prišli sem in ne bo nobenega problema. S tem bodo pripeljali tudi druge. Veliko ljudi, ki pa bodo slišali, da tukaj delujejo tudi zdravniki, se bo spet vrnilo upanje, jaz verjamem, zelo hitro v uradno medicino, kjer je veliko padlo. Mislim, da bo to združenje naredilo velik korak v povezavi med uradno medicino in vso holistično medicino. V hiši pa bo delovala tudi karitativna ambulanta, kateri bo pristopil tudi Planet zdravja. Ja, na vsak način. To v bistvu že delamo zadnjih 15 let, ves čas našega delovanja, no tukaj bo pa tudi poudarek na temo. Mislim, da bo enkrat tedensko tukaj potekala karitativna dejavnost za vse, kateri si ne morejo sami privoščiti pregleda, to bo potekalo pod nadzorom zdravnikom, šlo bo za zdravniški pregled, mi bomo pa seveda z veseljem zraven sodelovali z našimi nasveti, z našim znanjem in tudi z našimi produkti, če bo potrebno. 7 ambulant, 7 načinov pomoči tistim, ki jo potrebujejo.
Zelo pozitivno, zelo sem vesela, da se je premaknilo to, da je omogočeno vsakemu v Sloveniji pokazati tudi svoje znanje, ker je v integrativni medicini ogromno znanja, ki ga klasična medicina nima in samo skupaj lahko res dosežemo boljše rezultate v prid bolnika. Zanimiva je zgodba Marjana Rupnika, čigar življenje je bilo pred leti povsem drugačno, kot je danes. Dokler sem hodil v šolski medicini, se stanje z dneva v dan slabšalo. Rabil sem več enot inzulina, več medikamentov, da sem tudi bolečine, ki so se začele pojavljati, seveda pri mojih 140 kilih. Ne. Zdaj, vaši gledalci verjetno se me bojo še spomnili, ko sem prišel kot tridelna omara. Zdaj pa lahko rečem, da sem proti tistemu en piščanc. Je bilo vsakič slabi, vsakič več inzulina in dokler nisem srečal Igorja pa Irme, pa Planeta zdravja, bom rekel, sem tavil v temi. Je bil vsak dan posebej je bila velika muka. Ne. Nato je začel s pravilnim načinom prehranjevanja, predvsem je svojega jedilnika črtal vse živalske beljakovine. Pa so pa tukaj tudi olja, ki sem jih užival vsakodnevno, seveda, ki sem jih dobrodušno podaril, ker takrat zaradi svojega stanja sem zgubil in službo, imel sem otroka in bom rekel, sem bil presenečen, ko sem spoznal, da nekdo pa še neki tudi zastojn da. No in stanje se mi je začel popravljati rapidno. Jaz sem v dveh mesecih in pol shujšal iz 140 na 75 kilogramov. Vmes so bile burke, ne, definitivno, ampak smo jih korigirali z olji. Ne, z razno raznimi olji in stanje se mi je popravilo. Jaz v dveh mesecih in pol nisem rabil več inzulina, imal sem ga 120 enot, nisem rabil nobenih medikamentov. Postopoma so izginili glavoboli in bolečine, izginile so tudi vse diagnoze napisane v kartoteki. Zato Rupnik velja za pravi medicinski čudež. Jaz pa pravim, da vse čudeži se dogajajo res vsak dan, ne, ampak bom rekel, treba je prisluhniti drugačnemu načinu prehranjevanja in tudi sprejeti eno drugačno znanje. Ne. Ker, tako kot sem danes slišal enega kolega, zdravnika iz Srbije, ne, da svet je obstajal tudi pred 60 leti, odkar je medicino odkrila penicilin. Ne. Ne, tako da jaz se z njemu strinjam, da včasih je bila narava, so bile rastline, niso znali še stiskati olj pa teh stvari, danes pa imamo koncentrate, ki res pomagajo pri termoregulaciji in tukaj pozdravljam Planet zdravja, ki ustraja že toliko in toliko časa, da res pomaga ljudem z svojimi čudovitimi olji. Danes je povsem ozdravljen bolezni, ki mu je nekdaj povzročala toliko preglavic. Tukaj imam pa tudi potrdilo zdravnika, osebnega zdravnika, da res ne potrebujem več inzulina. Tako da jaz mislim, da to je nek zadosten dokaz, da je doktor medicine, splošne medicine, da izdal potrdilo, da ne potrebujem inzulina in če ga ne potrebujem, tudi diabetesa ni več. Ne. Novembra 2012 pa so na Slovenskem kongresu integrativne medicine, na katerem so sodelovali eminentni predstavniki Evropskega združenja za integrativno medicino, Evropskega parlamenta, Zdravniške zbornice Slovenije in ugledni gostje iz tujine, sprejeli odločitev o ustanovitvi združenja za integrativno medicino Slovenije. 3, 4, zdaj. Treba vedeti, da po svetu se je to združevanje alternativnih ali pa tradicionalnih metod z uradno medicino že zdavne začelo. Zaradi tega imamo tudi v inozemstvu ta združenja, imamo Evropsko združenje za integrativno medicino in skrajni čas je bil, da tudi mi v Sloveniji nekaj podobnega ukrenemo in poskušamo približati eno medicino drugi, tako da bi skupno komplementarno delovale v korist pacientov. Ta združenja po svetu so nastala zato, ker so ljudje ugotovili resne statistike, da okoli 60% prebivalcev povsod po svetu, predvsem pa na Zahodu in Amerike, koristi komplementarne oblike zdravljenja, ki niso evidentirane v šolski medicini in jih zavarovalnica običajno ne prizna in kot take seveda niso niti kontrolirane, niti strokovno in niti kako drugače. Iz tega razloga smo se odločili mi, univerzitetni profesori, ki smo formirali
strokovni svet, da bomo poskušali z vso eminenco in znanjem šolske medicine uporabnost teh komplementarnih stvari prenesti tudi v uporabnost šolske medicine. Pomembno je, da predsednik, podpredsednik skrbita, da se tle noter dogaja res stroka in ta strokovni svet bo tisti 12 zdravnikov nekako neodvisen od vseh nas, bom rekel, ljudi, ki bomo tle delovali tudi, bom rekel, po drugi obliki poslovno, ne, se pravi neodvisen in bo podeljeval oziroma te licence, ki bodo šle v duhu tega Evropskega združenja integrativne medicine. Jaz mislim, da to je en velik napredek, da se bomo probali vseh teh zadev, ko včasih se slišimo in tudi verjamem, da je šarlatanstva na nek način izognili. In vsi, ko bodo želeli delovati, verjamete, da bo dobro, da bo imeli tudi v bistvu neko potrdilo tega strokovnega sveta, 12 doktorjev, ki tako dobro poznajo klasično medicino, kakor tudi integrativno medicino in verjamem, da bo to en velik dosežek. Odločilen korak k napredku in boljšemu poznavanju integrativne medicine pri nas je zagotovo novo ustanovljena hiša integrativne medicine. Ta hiša bi bil kot en vzorčni center, v katerem bi se zbirale ena in druga oblika medicine in v tem smislu je to en pozitiven korak ali pa znak, da je možno to sobivanje obeh medicin. Jaz se verjamem, da bo združenje dalo tisti glavni pečat, da bo integrativna medicina imela pravo mesto, da bomo skrbeli za kvaliteto, za nadzor, da bomo šarlatanstvo, bom rekel, probali iztiriti ven iz tega, skratka, da bi ne integrativna medicina tisto mesto dobila v Sloveniji, kakor ga ima, bom rekel, v zahodnih državah, Nemčije, Avstrije, Švice in podobno. Skratka, želimo, da bo tu nadzor nad kvalitetnim delovanjem, da bodo vsi, bom rekel, ki bo imeli tudi v bistvu ta oznako evropska integrativna medicina, delovali v duhu kodeksu, ki ga bo ta hiša vodila in jaz verjamem, da bo tukaj za, bom rekel, za paciente in za v bistvu vse ljudi, ki si želijo preventivnega oblika zdravljenja, bom rekel, našli svoj kotiček tako pri, bom rekel, zdravnikih, kakor tudi na raznih predavanjah, ki bodo govorile, kako se v bistvu preventivno zogniti bolezni, ki te mora biti čaka. Kar je bilo pred desetletjem ali dvema pri nas še tabu tema, je danes že stalnica pri zagotavljanju boljšega počutja ljudi. Mi smo delali statistike, ljudje uporabljajo 60% ljudi uporablja takšno ali drugačno obliko komplementarnosti, vendar običajno so to napol skriti terapevtski posegi. Razen nabave antioksidansov in drugih, ki so v lekarne, so to razne ordinacije, ki niso registrirane za zdravstveno dejavnost in seveda kot taka nimajo določene strokovne podlage. Vendar ljudje v tej stiski, kot je zaradi kemikalizacije medicine, vi veste, da vsak, ko gre zdravniku, dobi 3-4 recepte. Zaradi dolge čakalnih dob, ki so praktično takrat, ko zdravnika rabiš, te vpiše v računalnik za naslednjih 8 mesecev. Poznajo, jo uporabljajo, ampak te metode so med samo tak razpršene. Ni nikoli enega organa, ki bi rekel, naprimer, ta in ta metoda gleda skupaj, druge pa tudi nekatere ne. Vse stojo tudi določene kontraindikacije, kakor v uradni medicini, tudi pri alternativnih metodah za določene zadeve. Zaradi tega mislim, da je ravno naloga Združenja za integrativno medicino, da poskuša te pozitivne stvari združiti, vse, kar pa bi bilo škodljivo ali pa ne bi koristilo, pa se treba točno označiti in povedati, da to in to ne gre skupaj. Hiša želi celotno ponudbo integrativne medicine približati in ponuditi ljudem, ki to potrebujejo. Smo Slovenci tudi na pravi poti, saj vemo, da smo imeli še pred kratkem do zakone, da se naši zdravniki niso smeli ukvarjati z integrativno medicino, da so lahko izgubili licenco, kar mislim, da je v nasprotju od tega, ampak novi predsednik združenja je temu naklonjen in jaz verjamem, da bomo skupnimi očmi spremenili zakonodajo in da bo zakonodaja v korist bolnika, ne pa v korist bolnikov posameznih skupin, tako na eni kot na drugi strani, da ne bo pomote. Jaz verjamem, da bolan človek, bolnik, rabi tako klasično medicino, kot tudi možnost, da se poči tudi v druge vrste zdravljanja in izbere tisto, ki je njemu najbližja in ko bo jo lahko, bom rekel, tudi plačal ali v obliku zavarovalnice ali v obliki privatnega plačila.
Ne na zadnje so nekatere metode terapevtskih posegov, kot so razne skopije, gastroskopije, rektoskopije in druge, pogosto neugodne in ljudi seveda bežijo v takšne ordinacije, ki pa seveda vedno niso najbolj uporabne oziroma najbolj preverjene. Vsi akteri pa so si enotni glede ene stvari. Za nadaljnjo in čim boljše delovanje hiše in združenja za integrativno medicino je ključnega pomena izobraževanje. Cilj vseh nas je izobraževanje. Na eni strani zdravnikov z komplementarnostjo, na drugi sta komplementarnost z šolsko medicino. Tako spodaj na predavalnica, spodaj, kot bote videli, bo praktično tedensko do predavanje. Posamezne sekcije bodo organizirale svoje predavanje, naprimer prva sekcija biorezonančna terapija, kaj je to, potem druga sekcija tradicionalne kitajske medicine, akupunktura, tretja sekcija Ayurveda, Qigong, Tai Chi in podobno. Vse, kar je danes tukaj obstoja, vendar nikjer ni zabeleženo, nikjer ni kontrolirano, nikjer ni vodeno. Veliko predavanj, tle vsaka sekcija bo imela, bom rekel, eno do dva predavanja na teden, bom rekel, na mesec, oziroma to pomeni dva predavanja na teden. Tle bodo se predstavili razni strokovnjaki, razne metode zdravljanja. Tudi bo potem v raznih ordinacijah se tudi sprobalo v živo, kako to stvar, bom rekel, funkcionira. In tukaj se bodo ljudi lahko odločili, mogoče bodo mislili, da jim je, bom rekel, blizu ena metoda, recimo homeopatija, pa bodo šli potem akupunkturo, ayurvedo ali kaj podobnega. Oziroma predvsem bomo tudi imeli sekcijo za zdravo prehrano, ki govori, da hrana danes, vemo, da imamo ogromne GSO hrane, generične, da to ni dobro za nas, vemo, da so določeni problemi tudi pri v trgovini, ko govorijo skozi barkodo, ki se določene zadeve spremenijo. S prvim dnem je v hiši zaživelo 7 ambulant integrativne medicine na 500 kvadratnih metrih, na voljo pa je še 900 kvadratnih metrov prostora za tiste, ki se jim bodo morda priključili v prihodnje. Jaz osebno, na primer, še bi nisem izpostavil, ampak zelo rad bi povedal, da pričakujemo od sekcij, da bi poskušali narediti pregled nad stanjem v naši državi. Edini, na primer, ki imajo konkretno za sedaj v Sloveniji zelo lepo urejeno, so čebelarji, ki v okviru svoje API terapevtske sekcije zajemajo praktično vse, ki se s tem problemom ukvarjajo. In tudi jaz si želim, da bi druge sekcije tako poskušale združiti vse, ki se z določenim problemom ukvarjajo, tako da bi dobili en pregled nad tem, koliko ljudi se ukvarja s temi metodami, kako so organizirale in kako so med sabo povezane. 7 sekcij bo zaenkrat, kot vedete, začetka bo seveda zgolj posvetovalnega značaja, ampak verjetno bodo posamezne sekcije odprli svoje ambulante. Ena je tradicionalna kitajska medicina, druga je body mind medicine, ayurveda in pa podobno, potem je zeliščarstvo, potem je biorezonančna terapija, potem je magnetoterapija, potem je 7 sekcij, v glavnem bojo te ambulante, vse rabi svoj čas in vse te ambulante bodo praktično se zagnale v teh bližnjem obdobju. Bom rekel, podrobne, tu so sekcije za ayurvedo, za homeopatijo, za akupunkturo, za zdravo prehrano, za, bom rekel, preventivne oblike drugih zdravljenja. Točno nisem jaz, bom rekel, specialist za vse te zadeve, to bodo naši zdravniki bolj podrobno vedeli. Potem imamo podsekcije, nekako smo jih probali združiti v teh 7 oblik glavnih. Vse, kar se že in se bo še dogajalo v hiši, je namenjeno le in izključno za dobro pacientov. In da bi na nek način lahko pacient našel tisto, kar mu je najbolj bliže, v tistem trenutku, ko pač najbolj rabi. Seveda, ko si v stiski, takrat veš, kaj ti paše in jaz verjamem, da z obiskom te hiše bo prišel, se malo pomenil, mogoče misli, da mu paše ena oblika integrativne medicine ali celo klasična medicina in bo potem postal pri drugi. Tako da to prepustimo v bistvu bolniku oziroma tisti, ko to rabi. Zbrani na odprtju hiše pa so z odobravanjem pozdravili tudi napovedano odprtje karitativne ambulante, ki bo priskočila na pomoč tudi tistim, ki si zdravljenja sicer ne morejo privoščiti. Glede na prostore smo se odločili, da odpremo karitativno ambulanto tako kot je v Mariboru in pa v Ljubljani tudi v Celju.
Seveda priprava za karikativno ambulanto potrebuje več priprav, posebni higienski pogoji, zdravniški pogoji, sestrski težave in registracija, to je zdravniška ordinacija, kjer se stvari ordinirajo, zato seveda rabimo nekoliko časa več, mi računamo, da jeseni bi vse to organizirali. Strokovnjaki bodo svoje ugotovitve in rezultate posredovali najprej tistim, ki jih tudi najbolj potrebujejo, se pravi ljudem, ki bodo prosili za pomoč. Ljudje, ki smo končali medicinske fakultete, predavali bomo na medicinskih fakultetih o teh komplementarnih oblikah, organizirali predavanja, raziskave in podobno. To je cilj Združenja za integrativno medicino in seveda otvoritev take hiše, kot je tukaj nastala danes v Celju, je samo materialna baza in pa prostorska baza za razvoj miselnosti o uporabi komplementarnosti dopolnilne medicine v redni program zdravljenja ljudi. Zaradi eminentnega strokovnega sveta, to je 10 profesorjev univerziti, profesorjev ne samo medicine, ampak fizike, kemije, biologije, praktično kontrolirali in predlagali v uporabo. Vsi ti rezultati raziskave, ki jih, bom rekel, peljejo tako domači slovenski strokovnjaki, kako tudi uveljavljeni tuji strokovnjaki iz celega sveta, iz Amerike, iz Rusije, Nemčije, skratka vse posod, se bo tle združili. Jaz sem danes zelo vesel, da tudi med nami podpredsednik Evropskega združenja za integrativno medicino, bom rekel, iz Beograda, da to je neka čast. Na odprtju in v besedah vseh upletenih strank je bilo začutiti nekaj, kar je vse bolj redko in zato še toliko bolj cenjeno, pozitivno energijo. Pozitivna energija je pravzaprav beseda, ki jo vedno pogosteje uporabljamo, čeprav še njih še ni izmiro. Negativne energije, niti pozitivne energije, vendar jo vsi čutimo. Vi in jaz čutiva fluid, ki praktično med sočlovekoma kroži, to je tudi ena od naših reakcij, magnetoterapija. Jaz sem trdno prepričan, da se okoli nas ustvarja določeno magnetno polje, ki ustvarja pozitivno energijo ali pa negativno. In seveda se bomo trudili tudi na tem področjih, v področjih merjenja ekoloških vplivov na človeško zdravje, od prehrane, kot vidite, posebna sekcija za prehrano in podobno, do raznih onesnažitev okolja, vpliv klimatoterapije na zdravje človeka in podobno. Vse to, kar je danes potisnjen ob rob in se največ objavlja v nekih čudnih časopisih in revijah. Pobudnik in mecen hiše je direktor Mika Celje, Franci Plibršek, ki verjame, da je to pomembno dejanje ne le za Celje, ampak za vso Slovenijo. Kot direktor, bom rekel, pa lesnik večjih podjetij skupaj, sem tle bil povabljen noter, videl sem, da v bistvu mi smo se dobivali od decembra lanske leta na našem podjetju, vsakih 14 dni. Veste, vsak je strokovnjak za nekaj. Tako kot jaz nisem prej točno vedel, kako so vseh teh 7, bom rekel, grup, kako so podskupine gor naprej, tako tudi, bom rekel, zdravniki ali pa inovatorji ne morejo speljati nove stvari. Pomembno je, da tukaj z njimi, z timom, ko sem videl, da so tukaj mogoče malo šibkejši, sem tle ponudil jim za eno leto brezplačne 500 kvadratnih metrov, da bo pač lahko štartal, veste, dokler nimaš denarnih sredstev, zelo težko uiti in bom rekel, da bi zagnali to zadevo, potem veste, ko zadeva se zažene, potem je to dosti lažje. Ne? Pravi ljudje na pravem mestu, bi torej lahko rekli. Vse sestavine za uspeh so pripravljene. Čas in obiskovalci pa so tisti, ki bodo nagradili to drzno potezo članov hiše integrativne medicine. Za boljši in bolj zdrav jutri.